Lepo pozdravljeni. Moje ime je Luka. Posebej moram poudariti, da mi je današnja udeležba na temle dogodku posebno čast. In zato bi se najprej rad iskreno zahvalil organizatorjem za povabilo, vam pa seveda za udeležbo in vašo pozornost. Najprej imam za vas eno nalogo. In sicer pravijo, da obleka naredi človeka. Zdaj tisti, ki me ne poznate, in tisti, ki ste se delno v šesih zdale pri predstavitvi, me zanima, glede na mojo obleko, kaj menite, da počnem v življenju. No, brezdomec nisem. Natakar tudi ne. Bil sem v preteklosti, natakar namreč, vendar upam in si želim, da mi nikoli več ne bo treba na ono stran šanka. Prvo zato, ker ni lahek poklic, drugo pa zato, ker počnem v življenju nekaj, kar me izredno veseli in izredno zanima in to rad počnem s strastjo. Glasbenik sem. Tako kot prepoznate nogometaše oziroma športnike in razne druge kulture in subkulture ljudi, tako prepoznate tudi nas, glasbenike. No, zakaj je to pomembno, se sprašujete? Zato, ker glasba kot taka nikakor ni samo poslušanje glasbe oziroma igranje inštrumenta. Glasba kot taka je strast, je motivacija, je druženje, je spoznavanje, je v končni fazi skupnost in ne nazadnje življenjski slog. Tukaj pridemo do ene misli, ki je meni zelo ljuba in zelo draga in absolutno stojim za njo, in sicer ne sanjaj svojega življenja, živi svoje sanje. In ja, če mene vprašate, da se. No, če vam omenim učenca glasbene šole, si velika večina med vami predstavlja nekega malega fantka ali punčko po možnosti z očali, z inštrumentom, še enkrat večjim, kot je on sam, in s težavo preigrava pesmice po notah. No, pred kakšnim mesecem dni sem na eni glasbeni delavnici imel priložnost slišati bend 9-letnikov z Primorske, ki se ne bi mogli bolj razlikovati od tega klišejskega opisa, ki sem ga omenil. Fantje so imeli svoj nastop izpopolnjen od prvega do zadnjega tona, vključno s predstavitvijo benda in resnično so dajali vtis največjih glasbenih zvest. Nastop je bil noro samozavesten in delovali so zelo neobremenjeno. Tako da v bistvu smo jim odpustili tudi kakšen spodrsljajček, ki se jim je zgodil konec koncev, to so bili 9-letniki. Moram priznati, da smo poslušalci še celo popoldne pobirali čeljusti po dvorani, ker so nas fantje dobesedno sezul. No, tukaj bi se rad ustavil pri besedi neobremenjenost. Kot mentor in direktor glasbene šole opažam, da starši dostikrat vplivajo na to neobremenjenost otrok in jo na nek način podirajo. Dostikrat se srečamo s tem, da otrok pride z muko v glasbeno šolo ali zato, ker enostavno ne želi igrati inštrumenta, ki ga trenutno igra, ali pa pač sploh ne želi igrati inštrumenta in se ukvarjati z glasbo. To ponavadi je zato, ker starši na nek način preko otrok izživljajo svoje življenjske sanje, za katere sami niso imeli časa ali sredstev, ali pa imajo pred otrokom radi mer, vsaj par ur na teden in ga tako pošljajo v glasbeno šolo, da se ga na nek način znebijo. Čeprav roko na srce, učenec začetnik je vse prej kot predstavnik miru in spokojnosti doma, ko vadi svoj inštrument. Poznamo pa tudi drugo plat medalje in sicer, ko otrok res neizmerno rad želi igrati inštrument in se ukvarjati z glasbo, pa ga starši zaverajo s komentarji, kot so pa kaj boš s temi bobni, kaj boš s kitaro, s tem se ne da zaslužiti, ne da se plačati položnic, raje se uči, da bo kaj iz tebe. No, v tem primeru izhajam tudi iz lastnih izkušenj. Prihajam namreč iz razbite družine in imam za sabo otroštvo, ki ga noben otrok ne bi smel doživeti in si ga noben otrok ne zasluži. Otroštvo polno psihičnega in fizičnega nasilja, alkohola in depresije pri starših. Tako mi je glasba predstavljala neko varno zavetje, svojo urejenostjo in svojimi zakonitostmi, to, kar je v bistvu v družinskem krogu tako manjkalo. Tako sem se k glasbi zatekal, da sem preslišal upitje, jok in kreganje mojih staršev.
Tako je glasba v meni ubila prenekatero željo po prezgodnem koncu, pri hitrem pobegu iz žalostnega otroštva in me tako obdržala pri življenju. Zato ima še danes prav posebno mesto pri meni. No, spomnim se, da sem že kot zelo majhen otrok zelo rad prepeval. Najprej v zavetju svoje sobe, nato pod sosedovim oknom, odkoder se je evrovizijska Džuli leta 83 razlegala po naši ulici. No, moji starši so dokaj zgodaj prepoznali mojo strast in me presenetili z mojo prvo vinilko. Daniel Popovič Džuli. Leto 83, ne prosim računati, koliko sem star. Kljub temu, da v kasnejših letih niso ravno podpirali mojega glasbenega udejstvovanja, pa moram priznati, da sem imel zlate starše, ki so mi vedno in povsod omogočili poslušanje glasbe. Tako so me zalagali z vinilkami, z CD-ji, z kasetami, z koncerti, z revijami. Pomagali so mi kupiti tudi moje prve hi-fi komponente in res sem jim hvaležen za to izkušnjo in za to pomoč. Spomnim se tudi, da sem že zelo zgodaj spoznal, kako deluje snemalni kasetnik in posnel svoje prve udarce po stolih, po mizah s kuhavnicami. Spomnim se tudi svoje prve električne kitare, ki je bila v bistvu plastična igrača z laksom za ribolov napetim na mesto strun. Vanjo sem na spodnji strani izdolbel luknico, v katero sem utaknil svedrast kabel hi-fi slušalk, ki smo jih imeli doma, tako kot sem videl to na televiziji, ko je legendarni Jimi Hendrix skakal po odru svojo električno kitaro. No, zavezal sem si rutico okrog glave, izgledal sicer bolj kot kakšen karate kid, kot Jimi Hendrix, pa vseeno. Glasba je hrumela iz zvočnikov, jaz pa sem divje poskakoval po sobi in prepeval na ves glas. No, da se vrnem nazaj na tisti starševski, uči se, da bo kaj iz tebe, da ne bo narobe razumeti. Izobrazba je vsekakor na prvem mestu. Jaz sam iskreno zelo obžalujem, da že celo večnost končujem zadnji letnik pravne fakultete v Mariboru in da zadeva visi nad mano. Če bi se zdaj odločil, bi se vsekakor odločil drugače. Vendar niti v sanjah ne bi pomislil, da se na fakulteto ne bi vpisal. Bi pa izbral vsekakor nekaj v glasbeni smeri. Zakaj nisem se odločil za glasbeno smer že tedaj? No, malo po svoji krivdi, malo po krivdi izobraževalnega sistema. Namreč mene je glasba tako neizmerno zanimala, da je bila zelo velika težava izbrati samo en inštrument. Tako sem se odločal in odločal in odločal in se na koncu pri 10 letih odločil in se vpisal v klasično glasbeno šolo za kitaro. Kaj kmalo sem bil razočaran, ker sem ugotovil, da me v klasični glasbeni šoli ne bodo naučili Queenov, Jimija Hendrixa, Gunsov, Metallike, Nirvane in še koga. Ampak sem se mučil s pesmicami, kot so Katarina Barbara, Kuža Pazi, Marko Skače, Moja očka ima konička dva. Kasneje pa meni osebno z relativno dolgočasnimi klasičnimi skladatelji. Nekako mi je pri srcu ostal le Nikolo Paganini, ki ga večina pozna kot vraže dobrega violinista, ki pa je za dušo v prostem času skladal za klasično kitaro. Tako sem moral v bistvu sam s pomočjo videokaset, videošol in raznih revij se naučiti takratne rok uspešnice na kitaro. Ker enostavno želja po samem inštrumentu je bila premočna, sem se seveda izpisal na kitari in upisal na bobne. Tu sem imel malo več sreče, kajti podali so mi nekaj osnov, ki jih dejansko uporabljam še danes. Čeprav v klasični glasbeni šoli je tudi šola tavkal zelo orientirana v smer džeza, swinga in orkestralne glasbe, ki me takrat nekako ni zanimala. No, spet sem se moral poslužiti videošol, revij, interneta in privatnih učiteljev. Že virtuos na basu, gospod Viktor Vuten je dejal v enem svojem slavnem govoru, da tako kot se maternega jezika učimo od profesionalnih govorcev, torej svojih staršev, ki že celo življenje govorijo materni jezik in ga obvladajo, tako bi se morali dejansko glasbe učiti od profesionalnih glasbenikov. Ampak na način, da z njimi igrajo, da z njimi komunicirajo, nikakor ne samo z igranjem po notah v svoji sobi.
In tako pridemo do individualnega izobraževanja v privatnih glasbenih šolah, za katere menim, da so prihodnost glasbenega izobraževanja. Naj pojasnim na lastnem primeru naše glasbene šole. Otrok ima poleg individualnih ur na inštrumenta tako imenovan band coaching, torej igranje v bendu z mentori, kjer se spoznava z zakonitostmi benda, si deli izkušnje z mentori, ki igrajo že dolga leta svoje inštrumente in tako dalje. Tako da spoznava opremo, studijsko, snemalno, spoznava vaje, nastope, snemanja in tako dalje. In v bistvu vse to, za kar smo nekateri porabili leta in leta izkušenj in prakse, otroci že pri zgodnih letih spoznavajo pri nas iz prve roke osebno. Učencem se je treba prilagajati, treba jih je spodbujati k ustvarjalnosti, k multiinstrumentalnosti. Vsak učenec zase je individum. Torej ima svoj glasbeni okus in svoje potrebe. In temu primerno mora biti tudi glasbeno izobraževanje. Nikakor ne moremo tega celotnega glasbenega izobraževanja strniti v nek program, ki se potem leta in leta in leta izvaja. Glasba in z njo glasbena industrija je živa stvar, ki se neprestano spreminja. In temu primerno mora biti tudi izobraževanje. Že največje zvezde, kot je na primer John Bon Jovi, priznavajo, da je strašljivo, kako se glasbena scena spreminja v vseh teh letih in kako so se zakonitosti za preboj na trg spremenile v zadnjih 30 letih. 30 let nazaj si na primer podkupil lokalnega DJ-ja v nekem velem mestu, da ti je večkrat zavrtel tvojo ploščo in te tako pognal na vrh lestvice. Dan danes je to popoln nesmisel in popolnoma neuporabno. Tako kot drugod se je treba tudi v glasbi, torej v glasbenem izobraževanju prilagajati trendom. Nikakor pa se ne smemo trendom prilagajati na ceno kvalitete. V slovenski glasbeni sceni dostikrat opažamo, da razni avtori za ceno zabavljaštva in denarja se podajajo v različne vode, ki jih ne obvladajo. In tako je rezultat samega produkta klavren. Zveni klavrno in nevredno pozornosti poslušalca. Ne Vlado Kreslin, ne Sidarta, ne rabi zaigrati na Golici, da pridajo poslušalci na njihov koncert. Lečevlje sodi naj kopitar, je rekel Prešeren. Menim, da se je potrebno ukvarjati stvarmi v življenju, ki jih počnemo s strastjo. Ker tisto, kar je narejeno s strastjo, je ponavadi narejeno dobro. Nikakor pa ne sme za ceno kvalitete trpeti zaradi denarja. Menim, da je prihodnost glasbe in prihodnost kvalitete glasbe v kvalitetnem izobraževanju mladih generacij novih glasbenikov. Meni je glasba rešila življenje in najmanj, kar lahko storim v zameno, je, da svoje izkušnje in znanje delim s prihodnimi generacijami. Hvala.